Moj starejši brat, ki je bil pred vojno že na Novomeški gimnaziji, je bil malo bolj razgledan in vse, in on je organiziral nastanek prve belokranjske čete. In tako je bilo še nekaj fantov že, eni 4-5 člani so že bili ti prvi predstavniki belokranjske čete, ker to se je šele formiralo. No, in oni so sklenili, da bodo za 1. maja na Žeški cerkvi, ki je na Visoke gor, na Zvoniku, izobesili veliko rusko zastavo. In moja sestra je bila šivilja starejša in je to naredila. Tako veliko. In še drugače naredili še 50 malih tisti zastavic iz papirja, rdečega in tiste crp in kladivo je bilo gor. 50 malih, pa ena velika. No, in en dan, med tem, ko je moja mama temu najstarejšemu bratu rekla, veš kaj, ti boš šel na vinico, pa mi boš kupil kvas, da bom jaz lahko vam zvečer izvekla kruh. Je rekel, ni problem, grem, in je šel, sploh je šel, ni bilo nobene omejitve prej. No, ampak ko je prišel na vinico, ga je eden, ta klerikalc, ki je delal za fašiste, videl, vedel je tudi, da je on, odkud je čigav, kak je oče usmerjen, in je šel k fašistom in je rekel, ta je nevaren, zaprite ga. In so ga zaprli in ni prišel domov in ni bilo tega kvasa. No, in potem je bil nekaj dni zaprt na vinici, toliko časa, dokler ni prišla iz Črnomlja kolona, ker Italijani so svojo vojsko obiskovali tako, da so iz Črnomlja v koloni prinašali vse, kar je bilo potrebno, in hrano, in orožje, in municije, ne vem kaj, ker sicer je že bilo nekaj partizanov, ki bi lahko bili ustavili ali pa se napadli. No, in tako je prišla ta kolona na vinico in nazaj, ko so se vračali, je tudi so njega vzeli in ga odpeljali v Italijo, v taborišče. In je bil v enem, ni bil v tem bližnjem taborišču, v Novari, v mestu Novara. In ker se je mena lepo obnašal in on je bil sploh talent za jezike in strašno nadarjen in vse, so smerajo še učitelji osnovne šoli rekli, je pozneje dobil status, da je tako, da je bil konfiniran, ne več interniran. In ta konfinacija je bila tako, da je zjutraj lahko šel ven in zvečer je moral nazaj priti. No in to je bilo do razpada, do septembra 1943, ko je kapitulirala Italija.